Poglavitna naloga, ki je zapisana v vseh direktivah Evropske unije, je ločeno zbiranje odpadkov. Da je uspešno, se mora začeti že na samem izvoru nastanka smeti in nadaljevati skozi ves postopek do končnega cilja čim večje reciklaže. V občini Litija se je z ločenim zbiranjem smeti pričelo že pred nekaj leti, kako uspešni so pri tem, pa nam je povedal direktor javnega podjetja komunalno-stanovanskega podjetja Litija Roman Ciglar. Sistem ločevanja odpadkov smo pričeli z nameščanjem ekoloških otokov. Čas je pokazal, da zadeva ni bila najbolj posrečena, kajti ekološki otoki so postali vse drugo, česar so bili namenjeni in zgrajeni, se pravi izvor. To smo pa mi občani tisti, ki najprej začnemo na izvoru ločevati, javno podjetje pa tisto, da to odpele. So kritike, da isti kamioni to pobirajo, je res je zgodil, če so bile ločene frakcije preveč mešane, smo dobili zavrnjene pošiljke. V bodoče pa bo treba spremeniti sistem, kajti v Sloveniji se uveljavljajo zbiralnice, kjer se bojo odpadki še enkrat ločevali in prebirali. Tako da bi ljudje nazaj spet mešali pločevinke, plastenke in se to imenuje kartonska embalaža. V prihodnje verjetno bomo šli tudi mi na sistem, da bo ta zabojnik pri hiši doma. Naš čas čaka v prihodnje tudi ločeno odlaganje bioloških odpadkov in postanek odpadkov, se pravi trije zabojniki. Določeni del Slovenije se v to že vklaplja. Mi razmišljamo, pripravljamo projekte, kajti vezani smo pa na projekt Ceros, kamor mi odvažamo te odpadke. In se naj bi z letošnjim letom začel graditi zbiralnica in pa sortirnica odpadkov. Ena od oblik ločevanja je bila tudi kompostiranje. Kako je s kompostiranjem, kako so se ljudje tega navadili, kako se ga poslužujejo? Za novo uredbo, ki začne veljati v naslednjem letu, je obvezno kompostiranje oziranje oddajanje odpadkov prezemalcev, to smo pa javno podjetje. Tako da bi ljudi že danes pozval, da si nabavijo kompostnike doma in čim več teh bioloških odpadkov kompostirajo. Torej, nabava kompostnikov je stvar vsakega posameznika. Tako je zastavljena uredba, da je biološke odpadke obvezno potrebno kompostirati, vekolikor te možnosti ni, to se guna je mesto, jih je pa pri tem oddajati. V poletnih mesecih naberemo 10 ton plastične embalaže, in pa nekje količina 10 ton tudi papirja, drugače pa po 2 tone stekla mesečno. V javnosti se ugotavlja, da je ločevanje zbiranja odpadkov zelo dobičkonosno za komunalo, da komunalo potem sprodajo teh ločenih frakcij, kar veliko zasluži. Je temu res tako, gospod direktor? Temu ni tako, služili so podjetja, ki so prevzemale od nas te odpadke. Mi jih moramo prebrati, pripeljati na sedež podjetja in jih brezplačno oddamo prevzemalcu. Za nas to pobira družba Slopak. Zdaj, kakšni so dobički, seveda govorice so različne. V bodoče nas čaka na odpadki, se pravi, da čim manjše količine pripeljamo na odlagalno polje. To je tudi cilj Ceroza. Se pravi, stimulacija ljudem in pa izvor ločevanja doma. Se pravi, ni vse to, ko včasih govorimo, odpadke smo komunalnemu podjetju plačali in na njih ni potrebno sortirati. Ne. Kljub temu, da plačujemo odpadke, bo potrebno na izvoru. Se pravi, občani smo tisti prvi, ki smo za vzor. V poletnih mesecih, ko so počitnice na svojem višku, v prenekaterih podjetjih pade delovna storilnost, nekateri imajo kolektivne dopuste. Življenje prične teči nekoliko počasneje in bolj umerjeno, vendar ni povsod tako. Imamo institucije, kjer je prav poleti največ dela in tako je tudi v Litijskem mladinskem centru, kjer so pripravili številne programe, tako da lahko mladi koristno preživijo svoj prosti čas. Res je, Mladinski center s številnimi partnerji v počitnem času organizira res veliko dejavnosti za mlade, pa tudi za otroke. Tako vsak dan v povprečju potekajo kar 3 različne vsebine in sicer iz 3 sklopov, ki smo jih pripravili za te počitnice. Prvi sklop so dopoldanske delavnice, namenjene predvsem otrokom. Drug sklop so popoldanske zahtevnejše delavnice, namenjene mladini. In tretji sklop poseben je športni počitniški program. Dopoldanske delavnice imamo organizirane po dnevih, se pravi ob ponedeljkih, ob 9.30 potekajo ustvarjalne delavnice.
Ob torkih, ob 9.30, je športni program, voden športni program na igrišču osnovne šole Litija. Ob sredah, ob 9.30, potekajo kuharske delavnice. Ob četrtkih so vsak četrtek organizirani kopalni izleti. In ob petkih potekajo sprehodi v naravo, ravno tako vodeni, začetkom pred MC-jem ob 8.30. Vse te delavnice, vsi te programi so brezplačni, razen kopalnih izletov. Kakšno pa je zanimanje mladih? Imate morda že kakšne orientacije, številke, koliko se jih udeležuje? Zanimanje je največje za športne programe in za kopalne izlete, pa tudi ustvarjalnih delavnic in sprehodov se udeležuje v poprečju 10 oseb. Kopalni izlet in športni programi so pa približno 20 oseb. Seveda vse te dejavnosti, vse te aktivnosti zahtevajo tudi mentorja, zahtevajo tudi ljudi, ki to vodijo. Kako ste imeli srečno roko letos z njimi? Ste jih lahko dobili? Leto smo predvsem poskrbeli, da smo za dalj časa zaposlili na projektih določeno število mladih Litijanov in te so se lahko že v spomladanskem času pripravljali na izvedbo počitniškega programa. Potem smo pa vključili tudi številne zunanje sodelavce in prostovoljce Mladinskega centra in Društva prijateljev mladine. Vem, da je bilo kar nekaj časa veliko govora o tem, da je pravzaprav Mladinski center namenjen vsem mladim v občini Litija, ne le tistim, ki živijo v mestu, ampak tudi iz ostalih delov občine. Se ta slika kaj popravlja? Ta integracija morda se je pričela bolj razvijati, prihajajo tudi mladi zunaj, če rečem, z podeželja? Tako je. Prihajajo tudi mladi iz drugih delov občine, prihajajo tudi otroci iz drugih delov občine, starši jih pripeljajo na dejavnosti. Še več, imamo deležence na popoldanskih mladinskih delavnicah tako iz Ljubljane kot iz Zasavja. Letos pa smo organizirali tudi prvo mednarodno izmenjavo Mladinskega centra in sicer v sodelovanju z asociacijoni Makros Trst Gorica. Te delavnice se je udeležilo tudi večje število mladih iz Ljubljane. Eden od namenov delovanja Mladinskega centra je tudi promoviranje mobilnosti mladih. Z mobilnostjo imamo težave v občini, ker ni javnega prevoza. Mi pa promoviramo mobilnost tudi v druge dele Slovenije in v tujino. Letos na jesen bom tudi prva prostovoljka iz tujine prišla v Mladinski center, tako da kar nekaj naredimo tudi na tem področju. To je bilo vse, kar smo vam pripravili v nocojšnji oddaji, zato preživite lep preostanek večera.